Biće! Hitro! Kad? Nikad! Kad si isto smesto tinke, ne sekunde! Broje, kad? Ena! Dva... Ja pa kaj še, kajde sam pol ure na tebe! Šest sekunde, bo! Dobar dan! Dan! Se ne vem, upam, da sem prav prišla, no, ampak iščem gospe Suzano, Saro, Marto. Ja, ja, v tem bloku živijo, ja. Aha, kar tle nazaj, ne? Ja, tret pa četrt štuk, ja. Super, super, hvala. Uška želim! Živjo! Saro! Kaj ste vi? Kaj se vrej to si? Ne. Kaj ste vi? V mesu in krvi. Uška želim! Sure? Se bo vse v redu, ne? Bo, ja, fizik. Ej, vzaj, ne? Ja, ja, tukaj štuk, stupnica, pa lift, čau. Moramo. Da si normalen! Kaj? Pa to je Urška Žolnir, se mi dotakala, si to videl, si mi se znal? Pa ne moš vsak... Pa ne moš vsakič, kaj se te huda bajba dotakne znoret. Pa to ni obično huda bajba! To je Urška Žolnir! Ti da veš, kdo je to? Piše se leto 2012, zdaj sedim na kauču sama, ne, v stanovanju, gledam olimpijske igre v Londonu, zaznam program Čudo, Urška Žolnir, hao, gremo gledat, Ipon, skozi vse razbije, pride v finale, nasprot stopki tega, siđi bazo, vanzi ne, Ipon, mi poveja, ne, ona njej, in pol ona reče, ka boš ti moj k, ne, in pol se stepeta, ne, in toč, borba, in ona njej vazarec pusti, vazarec, točk, ljudje pa dorijo, čas izteče, Kaj prvaginja? Jaz sem takrat vejo, da je to ljubezen mojega življenja. Jaz sem 3 dni bil v komi zaradi tega, sve tega sveš. Štekaš, ide. Aj, jaz te štekam, fuck. Ja. Ja.